Zdravo, jaz sem Toni in vi poslušate oddajo Radioaktivno. Sebe iščem zdaj, kdo sem, kam grem, ne vem zakaj. Najti pot do tja ne gre, ne gre. Sebe iščem zdaj, počasi stopam, premikam se. Vem, da teče čas, preganja me. Moram tja, naredil bom vse, moram tja. Upam, da najdem se, da več se ne zgubim in končno najdem svojo smer. Delam vse, kar znam, kar si srce želi. Sebe iščem v poplavi misli. Sebe iščem zdaj, drugače gledam korak naprej. Dvom odhaja v stran, ovire ni. Moram tja, naredil bom vse, moram tja. Moram tja, naredil bom vse, moram tja. Upam, da najdem se, da več se ne zgubim in končno najdem svojo smer. Delam vse, kar znam, kar si srce želi. Sebe iščem v poplavi misli. Moram tja, naredil bom vse, moram tja. Moram tja, naredil bom vse, moram tja. Upam, da najdem se, da več se ne zgubim in končno najdem svojo smer. Delam vse, kar znam, kar si srce želi. Sebe iščem v poplavi misli. Sebe iščem, upam, da najdem se, Sebe iščem je bila slišana skladba, Toni jo je zapel, album oziroma EP pa nosi naslov Sebe iščem. Toni, lepo zdrav. Zdravo, zdravo. Si se našel? Jaz mislim, da sem na pravi poti, nisem še čisto našel, no. Ampak po naslovu sodeče, da se iščeš, intenzivno se potem iščeš. Ja, definitivno, dosti bolj kot prej, no. Se mi zdi, da mogoče še par let nazaj je bila situacija taka, da nisem vedel, kam mogoče spadam. Zdaj sigurno sem na pravi poti, no. In muzika je definitivno tisto, kar pač hočem delati. Hvala Bogu, sem naredil ta korak, da sem šel na Dunaj živeti. In tam so vse te ideje nekako prišle na plano. Moral sem narediti nekaj mogoče drugačnega, da človek mogoče res razmisli o sebi, kaj sploh v življenju želi, ker bil sem na neki točki, da več, minila so leta, tretje, delaš
mogoče nekje poprečno neke stvari, ampak nikam se mogoče ne premakneš, ne. Potem pa se nekako, ok, grem jaz tja, da razmislim o sebi, kaj sploh hočem in evo, ni mi žal, da sem šel tja na Dunaj živeti, to je bila dejansko že moja želja prej včasih, ne. In se mi je uresničila. Tam sem tudi delal v eni havajski restauraciji, ne, to je ful zanimivo. Ni bilo lahko delo, ne, ker sem dejansko posodo pomival vsak dan, ne, ampak je bilo pa vredno, no, ker če ne bi pomival te posode, bi dejansko mogoče te ideje sploh ne bi prišle na plano, pa se mi doma mogoče za ne bi pogovarjala, ne. Ampak še enkrat tam sem v bistvu, jaz sem imel res dovolj časa za razmisliti o sebi in ja, to je to, no. Potem ti je pomivanje posode dalo nek drug pogled. Ja, mislim, da ne bomote, jaz drugače vsako delo zelo cenim, ne, ker sem v življenju pač delal že marsikaj in mi nič ni izpod neke časti, ampak ja, na Dunaju sem se moral znajti, ne, rabil sem dejansko denar, ne, da sem si plačal najemnino, vse te stvari in postavil sem se tudi iz neke cone, rekel, obdobja, bil sem popolnoma sam sebi prepuščen, jaz nisem nobenega tam pravzaprav poznal, zato sem se tudi spravil v tak položaj, kjer sem se res moral znajti, kjer sem moral dosti razmišljati tudi o sebi, kak bom za naprej, ono tretje in ja, ni mi žal, no, pač mogoče tudi mi pomivanje posode na koncu koristilo, da je to nastalo, ne vem. Si potem na Dunaju mogoče tudi našel drug del sebe? Ja, definitivno. Se pravim, če ne bi bil tam, vprašanje, kaj bi bilo, mogoče sploh ne bi bilo tega IP-ja, ne. Seveda pa tega IP-ja tudi ne bi bilo, če ne bi bilo na koncu Žana Serčiča, ne, ker sva z njim bila konstantno na vezi, smo se pogovarjali o tem, da jaz nekaj delam, da živim tudi na Dunaju, on je za vse to vedel in pač ja, sproti sem mu pošiljal neke ideje, potem pa na koncu so te ideje pristale še pri njemu v studiu, tam smo jih dejansko res zapakirala do konca in ja, v bistvu ful sem ponosen na ta izdelek. Moram priznati, da si me kar malo presenetil z EP-jem, ker ti nekaj časa si bil tiho, potem pa kar presenetiš tako s singlom kot tudi EP-jem. Ja, mogoče tudi to, jaz nisem rekel človek, da ker letijo komadi iz moje glave, ne, se mi zdi, da je bolj pomembno. Mislim, jaz res izhajam iz sebe, ne, in mogoče se mi prej v življenju ni toliko stvari zgodilo, kot se mi je zdaj, ne, in vsi ti komadi so življenjski, osebno izpovedni, te stvari so se meni zgodile, ne, in zato je tudi bilo dovolj nekega materiala, da je lahko nastal EP, ne. Tako da to je nek povod, no. V življenju se ti mora res zgoditi stvari, ne vem, jaz se pravim, nisem človek, da bi zdaj kar na neko tematiko jaz bil sposoben kar zdaj spisati, ne vem, milijon teksta, ne. To pač ne gre pri meni, ne. Tako da mora se nekaj zgoditi, nekaj me mora inspirirati in v tem primeru je pač bilo to življenje, ne. Druga bo Nazaj pome, tudi aktualni singl. Ja, tako. To je zdaj moj drugi singl iz te plate. Ta komad mi je zelo pri srcu, ker je tak malenkost bolj up tempo. V bistvu je ta komad govori o tem, da govori v bistvu o razmerju nadaljavo. V času, ko sem jaz živel na Dunaju, je punca bila v Mariboru. Jaz sem se konstantno pač vozil iz Dunaja pa nazaj v Maribor in tudi spot je narejen na ta način, da je prikazan ta sončni zahod, ker sem se jaz vedno fural pač pozno zvečer, ne, torej ko je sonce že zahajalo, ne. In najina veza je konstantno potekala preko telefonov, preko videoklicov, ne, si pač drugače ne gre, ne, edino tako lahko to ohranjaš, ne. Ni bilo lahko, ampak se da, če imaš nekoga furat, no. Kateri avto si potem uporabil za video spot oziroma animacijo? Ja, avto ni sicer moja Kia, ne, ampak tam zgleda, kot da se vozim z, rečemo, nekim Mustangom, ne, po ulicah Miamija, ampak v resnici pa ni ravno tako, no. Ampak ja, sem prikazal dejansko to zgodbo, no. Ja, sem kar imel občutek Mustang letnik 1969. Ja, mislim, da si točno trofo. Ne ta sodoben, modern. Ja, da si kar trofo, ja, to je to. Mustang all over the way. Noči so spet prazne, osamljeno zaspim. Sanjam, da sva skupaj, zbudim se tebe dni. Moj dan ni več popoln,
odštevam zdaj te dni. Ko prideš in me stisneš, vse to predaleč se mi zdi. Pridi nazaj po me, slišim tvoj glas in vem, počasi vrti se svet. Hej, pridi nazaj po me, slišim tvoj glas in vem, počasi vrti se svet. Pogovori med nama že dolgo niso, kar so bili. Vidim te, slišim te, a kaj ko te ne čutim. Daj da te začutim. Pridi nazaj po me, slišim tvoj glas in vem, počasi vrti se svet. Hej, pridi nazaj po me, slišim tvoj glas in vem, počasi vrti se svet. Preveč sva zdaj. Dovolj tega, rad bi, da si z mano. Z mano, z mano. Pridi nazaj po me, slišim tvoj glas in vem, počasi vrti se svet. Ej, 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 pridi nazaj po me, slišim tvoj glas in vem, počasi vrti se svet. Pridi, pridi nazaj po me. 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 Nazaj pome, aktualna skladba Tonija z albuma Sebe iščem oziroma z EP-ja. Če se popravim, Toni, kako dolgo si zbiral materiale za ta izdelek? V bistvu kar dolgo, še posebej s tabo je Nebeško, oziroma komad Nebeško, no. Ta je kar nastajal 2 leti, se mi zdi. To je bilo ogromno nekih verzij, smisel, ok, je to res to, sem naredil novo verzijo, mogoče pa bi to, mogoče bi tisto, ful sem kolebal, kaj bi. Tako da Nebeško je dejansko bil skoraj 2 leti nazaj že tista glavna ideja postavljena, ne. Ampak mi sem jo pa še res oblikoval, ne. Medtem ko vsi ostali komadi, torej Nazaj po me, Sebe iščem in pa še enega mama, ne, jaz in ti seveda. Ti komadi so pa nastali v času, ko sem živel na Dunaju, no. Tako da to je bilo cirka 1 leto, mogoče malenkost več kot 1 leto, vse skupaj nastajalo. Ampak ja, je kar proces, no. Da vse to, da sploh narediš neke demote, da greš tudi se v studio posnet, celotna produkcija, mixing faza, mastering faza. Marsikdo tega pač ne ve, marsikdo mogoče vidi samo neko končno sliko, ne. Je pa tu v ozadju ogromno nekega truda, ampak ja, ni mi žal nobene sekunde, nobene neprespane noči, zato ker res stojim za tem, kar pač predstavljam, no. Že predtem si imel nekaj skladb, ampak nobena izmed tistih se ni znašla na tem EP-ju, vse si zasnoval popolnoma na novo. Ja, tisto vse bilo, mislim, pri prejšnjih skladbah dejansko niti jaz nisem bil tok avtor, ne. Še posebej moraš naprej, recimo meni vse to so bili dejansko spisani komadi, jaz sem dal svojo interpretacijo samo, ne. Kar je drugače, tu pa sem dejansko, jaz sem dejansko pisal komade, sem pač soavtor recimo vseh komadov, ne. Ideje so moje, nekaj od Žana, ampak ja, to je del mene, ne. In je popolnoma drugače, ko je nekaj del tebe, ali pa ti nekaj dobiš že narejeno, pa samo odpoješ. Ne pravim, da se ne moreš znajti v komadu, ki ga dobiš, oziroma v sporočilu, ampak se pravim, je čisto drugače, ko stopiš na oder, pa poješ svoje komade, ali pa poješ od nekoga drugega, ne. Morda bi moral EP nasloviti Sebe dajem.
Ja, sebe dajo. Ja, ne vem, zakaj pa ne, mogoče bo pa naslednji ta. Ostajaš pod imenom Tony, nekaj časa si bil tudi Anthony, Ja, če se prav spomnim. Ja, Anthony je bilo samo v času, ko sem nastopal še v teh DJ-skih vodah, bom rekel, no. Takrat sva z DJ-dejem nastopala na odrih v klubih in sva predstavljala, pač v bistvu sva zabavali ljudi. Koncept pa je bil ta, da je on DJ-ev, da je tudi MC-ev, jaz pa sem v bistvu bil tisti pevski del, ne. Ampak ni bilo to predstavljeno na tak način, da bi bile samo neki karaoke, ampak sva delala tudi neke mashupe, dejansko sva vzela kar mogoče nek čist tretji instrumental, jaz sem pa zapel čist nekaj četrtega, ne. Da je nastalo potem nekaj novega, nekaj zanimivega. Ja, fajn izkušnja, no. Ta scena mi je tudi blizu, ampak vseeno neka čist tista live muzika, na pamet govorim recimo tudi z Executives, ne, ko nastopamo, ko je vse dejansko odigrano v live, pa ko imaš na odru vseeno 9 ljudi, se mi zdi, da je vseeno drugače, ko pa če si v klubu in si mogoče sam na odru, ne. Pride pa sam muzika dejansko iz speakerjev, ne. Live muzika je tisto, kar pač hočem še naprej delati, ne. Ni pa nič narobe s tisto glasbo, da ne bo pomote, jaz imam ful rad. Tudi odraščal sem recimo z elektroniko oziroma z elektronsko glasbo, predvsem moja sestra je poslušala dosti house glasbe, vokalne, in to mi je še vedno ful pri srcu, ne. Nebeško, tretja. Ja, Nebeško, to pa je dolga zgodba. Nebeško je v bistvu komad, kot sem že prej omenil, je trajal najdlje, ne? Da je pač nastal, da smo dobili neko končno podobo. Produciral ga je Jernej Kržič, na koncu ga je zmiksal Žan, zmasteriziral Janez Križaj, napisal pa sem ga jaz, ne? Hočem samo to povedati, da je kar ljudi vpletenih, ne? Da je to nastalo. Nebeško govori o tem, da če se imata na koncu, rekel, dva res rada, ni nobene neke ovire, ne glede na to, kaj se vmes zgodi, če sta si dva namenjena, boste na koncu skupaj pristala, ne. In ja, pač z mojo punco je Nebeško in ta komad je namenjen njej in tudi moja punca je povod za, rekel, čakaj, za nazaj pomeni Nebeško in jaz in ti, ona je moja inspiracija. Teda, če ne bi bilo nje, ne bi bilo verjetno tudi tega EP-ja. Ona je moja muza. S tabo je nebeško, s tabo je lepo, dotik me vsak ponese, ni besed za to. A kaj ko le preteklost, vse to je bilo, vsak na svoji strani. Iste misli so nasprot. S tabo je nebeško, čutno in strastno. Zame vem, da tega ne najdeš kar tako. Kje si se sprašujem in ali te bo pot spet peljala po meni, morda pa daleč proč. V to, daj se sprehodiva vse tja do neba.
veš ti. Kaj imava, pust brez tega čas beži. Nebeško in Toni z EP-ja Sebe iščem. 4 pesmi si dal na EP. Je to nastavek za album? Pred sabo ima mini album, o nekem daljšem albumu zaenkrat še nisem razmišljal. Definitivno pač, ko bodo nove ideje, da ima ali bo to mogoče samo kot single, ali bo to kot naslednji album, ne vem. Zaenkrat mi je plano, da se ta album, ne spromovira, pač da komadi pridejo do ljudi. In tudi upam, da se bodo našli v njih. Žanrsko pa pluješ v kakšnih ritmih? Žanrsko bi kar rekel, da je to vseeno mogoče neka mešanica popa, bluza, soula, R&B-ja, mogoče vse to, no. Nisem pa drugače omejen na neko, bom rekel tako kot vse, samo striktno na rock. Jaz nisem, jaz pač muziko naredim, če so mi melodije blizu, če mi je komad dober, ga naredim, ne omejujem se, no. Torej tisto, kar te dejansko ves čas tudi v glasbi spremlja? Ja, dejansko, ja. Pa tudi, se pravim, jaz poslušam zelo raznoliko glasbo, ne? In verjetno, da vse te stvari, ki so nastale, je mogoče delček od tam priletel, delček je od tam priletel, delček spet od tam. In pač ja, vsi ti neki žanri zdaj sestavljajo to celoto, ne? Torej moj album in ja, jaz upam, da bojo komadi všeč ljudem oziroma poslušalcem. Sedaj, ko sem te tako poslušal, potem sklepam, da je ta album zelo osebno izpoveden. Ja, album je čisto osebno izpoveden, to so moje življenjske zgodbe in zato tudi verjamem, da se bo marsikdo lahko našel v tem, ne? Ravno z tega razloga. Vsak je bil že kdaj zaljubljen, tudi verjamem, da marsikdo v današnjem času mogoče živi v Ljubljani, medtem ko familija je pa v Mariboru in je skozi to neko, rekel, razdalja je v bistvu, ki pač se ji na nek način v nekem trenutku mogoče ne moremo izogniti in je pač treba tako živeti, tudi tempo je in vse to in ja, nazaj po me bo tukaj sigurno pravi komad, ne? Točno za to tematiko. Tudi verjamem, da se vsak izmed ljudi, marsikdo se išče in tudi želim si, da se pač marsikdo tudi najde, no? Da bo v življenju delati tisto, kar jih veseli. Je pa res, da včasih moraš marsikaj dati skozi in tudi delati stvari, pa iti par korakov nazaj, da lahko priješ pol do nekega cilja, ne? In to je bilo pri meni, pač, da sem šel na Dunaj, sem res razmislil o sebi in tudi se potem pač vrnil močnejši, tudi naredil album, no? To, kar sem si želel. Si se oblikoval sam? Mislim, oblikovale so me vse te življenjske izkušnje, ne? Življenjske izkušnje, življenjske odločitve, to te izoblikuje, ne? Pač včasih se odločiš za nekaj, tudi zdaj, če se ne prav odločiš, te to izoblikuje, da se boš naslednjič mogoče drugače odločil, ne? Ampak ja, definitivno izkušnje, odločitve, vse to. Kaj pa v grafičnem smislu? V grafičnem smislu podoba, ki sem izbral, to sem dejansko sam oblikoval, ne? Ker se drugače delam grafično oblikovanje. Ampak sem izbral to tematiko, torej kot da sem razštelan oziroma razstavljen, ker je naslov plate Sebe iščem, ne? In tukaj so koščki razstavljeni, ki bodo pač nekoč prišli v neko celoto, ne? In takrat bo podoba pač jasno vidno, no? In tudi na temni podlagi sem izbral z tega razloga, ker če povežemo Sebe iščem in pa rekel temo, ne? V temi se ti iščeš oziroma ne vidiš ničesar, ne? In pač iščeš neki izhod, iščeš neko luč, neko svetlo točko, no? Od EP-ja se bova poslovila skladbo Jaz in ti. Jaz in ti je v bistvu, sicer je, bom rekel, je vesela, je pa tudi po eni strani žalostna skladba, zato ker govori o ljudeh, ki so že pač preminuli, ne? Za ta komad je bila v bistvu tudi navdih moja punca, no? Ki mi je govorila o svojem dedku, kako se ga v bistvu vsakič spominja, ko pridejo tja domov in jih je vedno pričakal na verandi, ne? Zdaj pa tega več ni, ne? In to te res te spravi, ker mogoče dobiš solzne oči, no? In tudi ta komad jaz vsakič znova posvetim svoji babici,
ki je tudi več ni. In ja, govori samo o tem, da ne glede na to, če teh ljudi več ni oziroma niso fizično prisotni, imamo še vseeno neke spomine, ne? Spomini vedno ostanejo, ne? In pač bolj si so to slike, ne vem, tudi se včasih pogovarjamo z njimi, čeprav jih ni, ne? Ampak ja, na koncu, jaz mislim, da je vseeno komad pozitiven, no. Vseh dni, bilo je res lepo. Zdaj, ko tebi drugače je, čeprav pogrešam te, z mano zavedno boš. Jaz in ti, moje slike so to, da tebe ni. Jaz in ti, trenutki vsi s tabo, spominjam si, pogledam v nebo in spomnim se na vse dobro in slabo, a nič ne bi zamenjal, ne. Zdaj si med zvezdami in vem, da paziš me, dokler ne vidiva se spet. Jaz in ti, moje slike so to, da tebe ni. Jaz in ti, trenutki vsi s tabo, spominjam si. Za roko, da čutim tvoj utrip, greva visoko, kjer skupaj bova spet. Primi me za roko, da čutim tvoj utrip, greva visoko, kjer skupaj bova spet. Spominjam si. Zdravo, jaz sem Toni in vi poslušate Radioaktivno. Premajan za naju žal je svet, ki postaja gol. Daj zapusti z mano strah, ki bledi, stran od laži, bodi kar si. Srce je bistvo, a čutiš isto. Premisli hitro, a je to tisto. Na
Ti si meni vse, ti si meni vse. Ne ni dovolj mi ne, ker ti si meni vse. Na na yeah. Na na yeah. Ta igra, ki bega svet, sva mi dva, prebiva let. Daj pobegni z mano, stran od ljudi, kjer ne boli, le jaz in ti. Srce je bistvo, a čutiš isto. Premisli hitro, a je to tisto. Na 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 yeah, yeah. Ti si meni vse, ti si meni vse. Ne ni dovolj mi ne, ker ti si meni vse. Meni vse je bila slišana skladba, Toni je z mano, stopila sva v drugi del in sicer skladbam, ki jih ne najdemo na EP-ju, pa verjetno nikoli ne bodo našle mesta na kakem nosilcu zvoka. Ja, najverjetneje res ne, te zadeve so bile mišljene vse kot singli, ne, samostojni singli in tudi ker nisem jaz na nek način, bom rekel, avtor, tudi nisem videl nekega smisla, da jaz dajem to na svoj EP, ne, ki je, bom rekel, čisto življenjski, čisto osebno izpovedni, ne. To ne pomeni, da se jaz ne počutim del tega komada, se v tem komadu najdem, saj sem tudi dejansko interpretacijo dal čisto svojo, ne. Se pa spomnim te zgodbe, pa tudi noben tega ne ve, ne, ta komad je pravzaprav bil posnet v spalnici od Goršeta, kjer je bil mikrofon za 200 evrov in za te odboje, ne, da se pač zvok ne odbija, sem kar imel pač oblačila nastavljena, ne. Tok simpel so lahko stvari, ne, ampak se mi zdi, da komad je pa na koncu pač čist cool, ne. Hočem to povedati, da ni na koncu pomembno, na kako opremo, da greš v najboljši studio. Res je, da moraš vedeti, kaj delaš, znaš te knofe obrniti, ne, ampak takrat sem imel ob sebi samo Mihata Goršeta iz skupine Mafin pa Kacafuro, ne. Mi smo bili v studio in to je nastalo, ne. Gorše je začel igrati na klaviaturo, jaz sem probal odbiti enih par tejkov, smo rekli, to je to, ne. Izbrali smo samo mogoče ta boljše tejke in to je to, ne. Komad je nastal, potem se je naknadno še posnela samo kitara, ki je posnel Košir in komad je bil ready, ne, in še zdaj je to po moje eden izmed mojih boljših, rekel, interpretacij, no. Dejansko pa prva skladba, solo skladba, s katero si stopil na solistično glasbeno pot. Ja, res je tudi, to drži, je pa tudi res, da to je bil komad mišljen za reklamo, ne. Se verjetno marsikdo spomni od tam, ampak se pa je tudi ful dobro prijel tak, ne. Marsikdo mi reče, ko pač, ne vem, se me spomni, me pozna, reče, aha, ti si tisti, ko si pel Meni vse, ne, recimo, ne, kar je v bistvu super. In tudi hočem to povedati, super je z tega vidika, da me ljudje prepoznajo po moji barvi glasa, ne. Torej, če jaz začnem pet, vejo, kam spadam, ne. In to je super, ne, da nisem še samo en izmed mnogih, ne.
ampak dejansko imam nekaj, po čemer sem mogoče malenkost bolj prepoznavn, no, in to je barva glasu in hvala Bogu. Danes sva predstavila EP Sebe iščem, čeprav pa to ni tvoj prvi nosilec zvoka, kaj ti že skupino In and Out ste izdali album dolgo nazaj, če se spomnim, tudi v našem studiu ste bili. Ja, samo res. In and Out noro, no. To je pa že praktično tega X-Factorja je 8 let, 2012. Pol veš, da sem že star, pol veš, da sem že star. Ne, ja, to so ful lepi spomini. Marsikaj smo se naučili v tem času, pač še enkrat bi dal to skozi, no. Ker je bilo res, mislim, so bili tudi trenutki, tako so posod, ne, ki mogoče so ti malo manj pri srcu, ampak je pa bilo dosti lepih trenutkov in pač to mi bo vedno ostalo v spominu, no. Smo pa tudi izdali svoj album, Valovi, kar kul, ja. Sem kar v bistvu ponosen, da smo dejansko speljali celoten album, no, delali smo takrat z Radičevičem in ja, fajn je bilo, no. Ste še kaj fantje na veze? V bistvu zelo malo, jaz se slišim iskreno samo z Lukatom, Rajštrom, Korošcem, grta, ja, to je Rajšter. Sem z njim, no. Kori pa Lovro sta tudi, mislim, Kori vem, da je tudi na radiju, no. Z Lovro ta, ne vem, se pravim, nimamo stikov, no. Edino z Lukatom se slišim. Naslednja bo Življenje je prekratko. Res je, življenje je prekratko, ker je dejansko, če zdaj pogledam, sem že star 30 let, pa se mi zdi, da sem v življenju ful premalo stvari izkusil. Mogoče bi moral v življenju narediti tudi več nekih norosti, da se bom jih enkrat spominjal, no, ker to, kar govorijo tudi naši starši, naši dedki, babice, rečejo, naenkrat boš star 60, 70, naenkrat boš v penziji, ne. Pa jaz mislim, da se niso ravno zlagali, no. Ker dnevi tako hitro bežijo, da je noro. Se pravim, jaz ne vem, da je minilo 30 let in pač ja, verjamem, da bo naslednjih 30 minilo še hitreje, ker današnji tempo je pač res ogromno. Hej ljudje, včasih delamo napake, ako enkrat se zavemo, ne ponovimo enake. Besede tiste so, ki najbolj prizadenejo. Preden kaj rečemo, dvakrat premislimo priložnosti. Veš, da bilo jih je veliko, vem, narejeno je storjeno, res težko bo spremenjeno, čeprav že zamujeno. V mojih mislih si hvala ti, spoznal se bo sem, edinstvena, prekrasna si. Na svet si dala mi. Življenje je prekratko, zato počuti se enkratno. Živi za vsak dan, ujemi svet neznan. Življenje je prekratko, zato počuti se enkratno. Živi za vsak dan, da ne ostaneš sam. Ne ostaneš sam. Včasih misliš, da ne gre več ti najbolje. Ozri se naokoli, daj poglej res malo bolje. Realnost je drugačna, zate mogoče res ni takšna. Optimistično navzgor poglej, potrudi se in se nasmej. Veš kaj, reci si, življenje je prekratko, zato počuti se enkratno. Živi za vsak dan, ujemi svet neznan. Življenje je prekratko, zato počuti se enkratno. Živi za vsak dan, da ne ostaneš sam. So stvari, ki jih spremenil bi, zato zakaj da bi imel te spet. So reči, ki me spominjajo na te, težko mi je. Življenje je prekratko, zato počuti se enkratno. Živi za vsak dan, ujemi svet neznan. Življenje je prekratko, zato počuti se enkratno. Živi za vsak dan, da ne ostaneš sam. Življenje je prekratko, zato počuti se enkratno. Živi za vsak dan, ujemi svet neznan. Življenje je prekratko, zato počuti se enkratno. Živi za vsak dan, da ne ostane
Toni, kako pa je s promocijo? Si že kaj na odrih? Zaenkrat, mogoče tudi zaradi trenutne situacije, je tudi teže priti do nekih odrov, bom rekel. No. Ne pravim, da je nemogoče, sigurno je mogoče, ampak zaenkrat sem na odrih samo za executives, pa še to je zelo malo. Ne. Se pravim, verjetno je tudi vse povezano s trenutno situacijo, ampak si pa želim, tudi to je bila moja želja na začetku albuma, da bi čim več bil na odrih in predstavljal svoje komade. Ne vem, najprej bolj v akustični izvedbi, kasneje pa tudi mogoče malo pojačamo zasedbo, tudi še kakšni bobni, bas in je to vse skupaj bolj bendovsko. Ne. Kaj bo v prihodnje? Bom rekel, da se bolj prilagajam trenutnim situacijam. No. Definitivno se trudim in pač ja, upam, da bo v prihodnosti ne samo en, ampak tudi par 10 nastopov. No. In da bodo ljudje lahko prišli na moj nastop in jaz tudi upam, da jim bo fajn. No. Pač takrat na moji premieri albuma je bila taka huda kemija, no. Jaz pač zdaj, ko se spomnim, no, je noro. No. In tudi ljudje so rekli, lej, ti moraš res delati še več teh nekih akustičnih stvari, pa res si želim, ne, ampak zaenkrat je tako, kot je. No. Vsaj uradno promocijo ti je uspelo spraviti pod streho. Ja, v bistvu, kot da sem zavohal, da bo kaj tega prišlo. No. Teda sem še pred to situacijo, no, sem dejansko še izdal album, potem pa se to skupaj prišlo. No. Ampak ja, že tako mora biti. No. Kako aktiven si na spletu? Na spletu sem dejansko precej bolj aktiven kot včasih. No. Sam, če sem iskren, v bistvu niti ne maram toliko socialnih omrežij. Z tega razloga, ker ljudje objavljajo svašta, mislim, sej smo v svobodni državi, vsak lahko dela kaj hoče, ampak socialna omrežja mi gre na živce z tega vidika, da ne vem, mogoče ljudje objavljajo neke stvari, pa so lahko, rekel, napačni vzorniki nekomu. Ne. Imaš pa seveda ljudi, ki pa delajo dobre stvari, ne, in marsikaj dobrega zveš, in taki ljudje me sploh, rekel, ne motijo. No. Mislim, se jih tudi tisti, kaj mi mogoče niso všeč, jih enostavno ne gledam, ne, ampak z tega vidika mi mogoče socialna omrežja ne dišijo najbolj, ampak tudi nisem zdaj nek človek, ki bi iskal ful neko pozornost. Verjamem pa razumem pa drugo plat, da enostavno ljudje pač morajo za tebe zvedeti. Ne? In socialni mediji, socialna omrežja so toliko močna, da je to danes ful plus, ne? Da prideš do nekoga, je pa res, da po drugi strani pa spet težko, ker je poplava vsega. Ne? Tako da ja, sem aktiven, koliko se le da, dajem tudi svoje zgodbe, delim z pač ljudmi, svojimi followerji, dosti bolj kot pa prej. No. Vmes sem celo malo zaspal, moram reči. No. In vseeno je fajn, da ljudje vejo, da obstajaš. No. Da ni ono, ja, kje pa je ta tip zdaj. Ne. Ampak ja, sem nazaj. Kako lahko poslušalci pridejo do tvojega EP-ja Sebe iščem? Do mojega EP-ja Sebe iščem je dostopen na vseh online platformah, ala Spotify, Deezer, vse posod tam lahko poslušajo. Lahko me tudi kontaktirajo za CD v fizični obliki, pa je to. Predzadnja, ki bo šla v eter, bo Moraš naprej? Ja, Moraš naprej sva naredila takrat z Denisom Horvatom in pa Nino Maurin. Takrat se spomnim, da me Denis klical, pa je rekel, jo, Toni, jaz sem en dober komad za tebe. Jaz mislim, da bi res ta komad moral ti odpeti. Ne. Sečem, dobro, Denis, pošli mi ga, pa da čujemo. Ne. Pa sem ga že poslušal in čez, ne vem, cirka pol ure, 3-4 ure mu že pošljem nazaj, ne, ker sem se že posnel, ne, sem probal odpeti. Ne. Pa sem se res dobro počutil v komadu, sem se kar našel, tudi sama zgodba Moraš naprej, ne. Mi je bila blizu, ker sem bil takrat v takem obdobju oziroma v taki situaciji, ne. In pošljem nazaj, pa reče, ja, to je to moramo narediti, ne. In potem smo naredili, smo se že posneli. Je pa res, da prednji je ta komad spet šel sploh ven, je trajalo, mislim, cirka 1 leto. Ne vem, zakaj pri meni stvari tako dolgo trajajo, nimam pojma, ampak izdal sem ga, no. Ful sem ponosen ta komad, se mi zdi, da ima tudi eno tako sporočilo, da da se nikoli v bistvu ne smemo res predati, da moramo naprej tudi v težkih situacijah, ker to je pač del življenja, ne. Tako da ja, super komad. Denis je mojster, bom rekel, no. Denis je super muzičar, super producent in vesel sem, da je v bistvu zbral mene, no. Vzemi eno majhno misel, preden zlomiš se na koščkov 100, preden vzameš si še smisel. Samo eno majhno misel, life je tvoj in za zmeraj bo, pa če je sladek ali kisel. Yeah.
padeš čisto nizko. Ne veš, da bo tako težko in želiš si, da bo isto, kot je bilo. Vse bi dal, da bi dojel, da bi žarel, da bi blestel. Vse bi dal, da zjutraj se zbudiš v sončen dan. Ej, veš, da moraš naprej, tudi če je težko, ti moraš naprej, da bo spet tako, spet tako. Moraš naprej, tudi če je hudo, ti moraš naprej, da bo spet tako, spet tako. Toni, poleg tega, da si solo na odrih, sodeluješ tudi z drugimi glasbeniki. Ja, seveda, jaz sem človek, bom rekel, ne omejujem se, ne? In tudi že lep cajt nastopam z Executives, ne? In zdaj smo se spet vrnili na odre, pač ja, nastopamo, koliko se le da, ne? Koliko je le to mogoče, ne? Glede na trenutno situacijo, kot sem že prej omenjal. Executives je v bistvu taka moja glasbena familija, ne? Mi smo prijatelji, smo družina, smo vseeno, marsikaj smo skupaj doživeli, ogromno enih lepih trenutkov, ogromno zanimivih, velikih odrov, tudi manjših odrov, različnih lokacij, tudi tujina, pač tega ne bi mogoče izkusil, če ne bi bil tukaj, ne. Ja, Executives je pač del mojega lifea, no. Kaj pa, kakva sodelovanja, featuringi? Definitivno se nekaj pogovarjamo, za neke stvari, zdaj v tej fazi ne morem razkriti, ker je to vse še v oblakih oziroma v povojih, ampak sem pa sigurno odprt, če je nek projekt dober oziroma zanimiv, če je komad dober, pa se jaz vidim v njem, če jaz dobim idejo, tudi če drug dobi dobro idejo, pa je meni blizu, jaz ne vidim razloga, zakaj ne bi sodelovali, ampak najbolj pomembno pa mi je definitivno neka kemija, ne? Tako da sem odprt za vse, no. Če gledamo še naprej v prihodnost, kaj te sedaj čaka? Čaka me to, da se res najdem, ne? To me čaka. To me čaka. Da se poiščeš. Da se poiščem v tej temi, oziroma zdaj že vidim malo neke svetlobe in ja, še malo mi fali, potem pa se upam, da res najdem dokončno in da bodo takrat spet ene izvirne življenjske zgodbe nastale, no, in bom jih lahko spet predstavil ljudem oziroma poslušalcem, pa tudi upam, da se bodo v njih našli, no. To je to. Baterij imaš dovolj, da jih staviš v svetilko, ko boš iskal? Ja, je baterije dovolj, tudi jaz sem tak človek, da tudi mogoče sem se prej malenkost bolj obremenjeval s tem, da sem že bil 30 pa to, ne, ampak tudi same energije posega imam dovolj, da bom res prišel do tega, kar iščem, ne. Torej, da se bom enkrat našel, no, in verjamem, ne vem, kdaj bo to, če bo to mogoče že letos, če bo to naslednjo leto, če bo to čez 5 let, enkrat verjamem, da bo, no, ampak sem na pravi poti, grem v pravo smer in mislim, da je to vse, kar pač rabim. Že imaš tudi kaj novega materiala? Konstantno delam tudi jaz pišem ful dosti komadov v angleškem jeziku, ne vem zakaj, pač že od nekdaj sem ful rad poslušal tujo glasbo, predvsem angleško, ne, pišem ful. Dejansko imam zdaj tudi en studio najet in tam lahko pridno ustvarjam, snemam, ker mi je v interesu, da se čim bolj razvijam, v tem smislu, da znam stvari sam posnet, celotno produkcijo narediti, da lahko mogoče enkrat rečem, ok, zdaj sem pa pripravljen, da komad zapakiram do konca sam, ne. To je sicer kar enega znanja potrebnega, ampak verjamem, da se da, no. Se mi zdi, da imam žilico za to, imam pa tudi okoli sebe ljudi, na katere se lahko, bom rekel, zanesem, pa rečem, ok, lej povej mi mogoče, kaj bi lahko tukaj naredil, kaj bi lahko tam naredil, da mi mogoče kak nasvet, pač moramo si pomagati, no, oziroma dati nasvete, ne, da je lahko en boljši tam, drugi tam in svet je lepši, ne. Sklenila bova s tabo kot delom skupine, ne kot solistom?
In skladbo Iconic. Ja, Iconic, super komad, super zasedba. Executives, to smo Executives, Hanna, Katja, Matjaž, dva Matjaža v bistvu, no, en je trobentač, en je bobnar, potem Miha, Kržič, Erik, pa še koga sem pozabil, mislim, da sem vse naštel, no. To smo kar velika familija, no, in dejansko to je naš komad, ja. V bistvu ga je napisal Jernej Kržič, no, in njegova ekipca. Komad nam je bil tako všeč. Iconic poje sicer o tem, da imamo tudi radi gin and tonic, ne, kar v bistvu ni daleč od resnice, ker ga res imamo, ne, gin and tonic. To je bilo lani zelo popularno v skladbah. Ja, mogoče tudi to bil povod, da so oni to napisali, ne vem. Ampak ja, gin and tonic je super pijača, nimam kaj za reči, meni je zelo pri srcu in pač ja, ko pojemo ta komad, se mi zdi, da pozabiš na vse, skrbi tak, fajn se imamo na odru in to je to, no, Iconic. Ja, taka zelo seksi skladba. Ja, mislim, jaz verjamem, da marsikomu zna biti seksi, nekomu mogoče sploh ne bo seksi, ne vem, kaj pa vem, no. Ampak ja, meni je komad super, jaz se v njem vidim, tudi sestavljen tako, da dejansko razdeljen v bistvu na 3 vloge, ne, torej v tem komadu pojemo vsi, ne, torej Katja, Hanna in pa jaz, ne. Vsak ima svoj delček in se mi zdi, da to tudi nekako predstavlja nas kot Executives, ker na odru smo dejansko 3 konstantno, ne. In se mi zdi, da je prav, da je šlo v to smer, no. Spuščava jo za konec. Toni, hvala, da si bil gost oddaje Radioaktivno ter uspešno in delovno naprej. Hvala lepa, Boštjan, bilo mi je veselje, pa se še priporočam. Touch, taste, don't wait. Pour another gin and tonic. Gonna make the night iconic. So I saw you, girl, and how you took my breath away. Thinking I could be the one to make you see. Think my lucky stars, the night is ours and that you stayed. Cause you're showing me a time I can't believe. I got a taste of your ecstasy. Memories made, yeah, I guarantee. Kicking the bass on the melody. Cut to the chase if you're feeling free. Memories made, yeah, I guarantee. Gonna make the night I iconic. gotta ask if you're feeling me. I got a taste of your ecstasy. Pour another gin and tonic. Gonna make the night iconic. You shake this space. In my groove, you're so atomic. Every bit that breaks your So I saw you, girl, and how you took my breath away. Thinking I could be the one to make you see. Think my lucky stars, the night is ours and that you stay. Cause you're showing me a time I can't believe. Kicking the bass on the melody. Cut to the chase if you're feeling free. Memories made, yeah, I guarantee. I gotta ask if you're feeling me. I got a taste of your ecstasy. Pour another gin and tonic. Gonna make the night iconic. The night will bring. Good times are flowing, hearts are open, knowing this is where it all began. Yeah. Kicking the bass and the melody. Cut to the chase if you're feeling free. Memories made, yeah, I guarantee. Gonna make the night iconic. I gotta ask if you're feeling me. I got a taste of your ecstasy. Pour another gin and tonic. Gonna make the night iconic.
Zdravo, jaz sem Toni in vi poslušate oddajo Radioaktivno.